Lepo pozdravljeni vsi sledilci kanala Greg's Horse. Danes nekaj posebnega za vas. Dve zgodbi, ena se bo z drugo povezovala in obljubim vam, če boste pozorno poslušali, se vam to lahko obrestuje. Gremo k bistvu. Gross Basket, današnji sponzor, moj nekdanji delodajalec, skratka, obe dve zgodbi se boste navezovali na Gross Basket, tista bolj posebna zadeva, za katero smo danes. Skupaj pa v drugem delu. Najprej pa zelo na kratko in obljubim, da bo zanimivo prva zgodba. Kaj imam danes tukaj? Dres slovenske reprezentance. Malo bolj pozorni navijači boste ugotovili, da gre za dres iz leta 2017, ko smo postali evropski prvaki. Kaj to kažem zdaj? Pozabimo zdaj tole. Gre za zgodbo, zelo zanimivo zgodbo, ki se je zgodila v Gross Basketu. Leta 2017, bilo je septembra, približno 15. 16. ravno pred tekmo s Španijo, pred polfinalom. Delal sem v trgovini Gross Basket s svojim kolegom Mitom takrat. Bil sem začetnik v tisti trgovini in Slovenija se vrstila v polfinale evropskega prvenstva. Če še malo vrnem nazaj. 1. septembrom, 2. 3. tam nekje se je začelo evropsko prvenstvo. Gross Basket je dobil ekskluzivo prodajanja dresov. Cena je bila previsoka, kdo bo to kupil, pa vsaj se ne bodo nikam uvrstili, saj nismo nič posebnega. Kaj se je zgodilo? Ena izmed televizijskih hiš v Sloveniji je naredila reportažo, češ, da se ljudstvo, navijači, pritožujejo nad prekomernimi, previsokimi ceni artikla, kot je dres slovenske košarkarske reprezentance. Dobiti jih je bilo mogoče samo v Gross Basketu. Bil je navaden dres, bil je dres Gorana Dragića, bil je dres Luke Dončića. Do tekme s Španijo, čarterji so leteli proti Turčiji, vsi so želeli drese. Vsi so želeli drese. Neverjetno, cena več ni bila pomembna. Samo dajte mi dres. Od koga? Od Dragića, Dončića, navaden dres. Domač oziroma gostujoč, nema veze, samo dajte mi dres, lepo prosim. Telefoni so zvonili non-stop, čarterji, kot sem omenil, so leteli, ljudje niso imeli dresov, kaj pa zdaj, kam, gremo v Gross Basket. Cena, kot sem omenil, ni bila več pomembna. Pride gospod, približno moje višine, jaz sem 1,76 m, izbere dres 3XL. Zakaj? Zato, ker drugega več ni bilo mogoče dobiti. Vsi artikli so se razprodali. Iz nekega nasmeška, iz neke zabave sem dejal, aha, to je pa za darilo, verjetno za koga, ki gre na Eurobasket. Smrtno res izraz. Kakšno darilo? To je zame. Se spomnite, rekel sem, da je bil 1,76 m visok, 3XL dres, nekaj ne gre skup. Kaj je nauk zgodbe? To ni bilo pomembno. Pomembno je bilo, da je oseba dobila dres zase, da je šel na Eurobasket. 5 let pozneje, da se ne bo zgodba ponovila, da ne boste eni izmed tistih, ki bodo ostali brez dresa slovenske košarkarske reprezentance. In tukaj se zgodba nadaljuje v mojo drugo. Gross Basket je nekaj pripravil. V Gross Basketu se to dobi zdaj. Ne čakaj na jutri, ker jutri jih več ne bo. Dres košarkarske reprezentance. Znamka Jordan. Oh ja, znamka Jordan. V tem trenutku za takšnimi dresi igrajo slovenski košarkari na evropskem prvenstvu. Ne vem, kdaj to gledaš, če smo bolj natančni, tole imamo en dan pred začetkom, torej jutri začnejo. V glavnem, cene so dostopne. Če sem čisto natačen in če se prav spomnim, je cena 5 evrov višja, kot je bila takrat. Mislim, da živimo v drugih časih, v časih, kjer se zadeve zelo dražijo. Tako da, mislim, da smo tukaj dobro prišli skozi. Na voljo je dres Luke Dončića, na voljo je dres Vlatka Čančarja in na voljo je normalen dres slovenske košarkarske reprezentance. Da ne dolgo vezim. Čas je za predstavitev dresa. Glejte to lepotico. No, višim pot, prošljenica. Dobar primer. Spodaj v opisu bo link, kjer lahko zagotovite svoj dres. Velikosti small, medium, large, XL, 2XL, če ste pri sreči, morda še kaj več. Skratka, Jordan znamka, nov upremljavalec slovenske košarkarske reprezentance. V tem primeru imam dres našega Luke Dončića.
mislim, letos so se pa res potrudili, moram reči. Tako da... Kaj čakaš? Ne glej mene, ne glej mene! Spodaj v link. Gross Basket ponuja drese. Jutri jih morda več ne bo, da ne boš takšen kot gospod, ki je rabil 3XL drese z 1,76 m. Pojdi v trgovino na Rudniku, v Gross Basket, če nimaš časa, če si rajši kupuješ od doma, pojdi na link, ki si ga prilepil spodaj oziroma ki ga vidiš tukaj. Gross Basket te čaka.